Pri nas takšnih težav nimamo. Prej nasprotno. Slovensko podjetje z gospodinskimi aparati piše zgodbo o uspehu. Pri Gorenju so zdaj začeli izdelovati še pomivalne stroje. Do zdaj so jih zanje izdelovali drugi. S tem postaja Gorenje eden izmed redkih proizvajalcev bele tehnike na svetu, ki ima celo paleto izdelkov iz lastne proizvodnje. Sami naredijo vse. Od ugradne mikrovalovne pečice do pomivalnega stroja. To je mejnik za slavje. In zato so izbrali prav posebno kuliso. Postojnsko jamo. In tam je bil kolega Nejc Simšič. Dan za slavje bi lahko rekli, vsaj za slovensko gospodarstvo in slovensko podjetje Gorenje, ki piše novo poglavje svoje več kot uspešne zgodbe. Ob zaprtju tovarne pomivalnih strojev na Švedskem so vso proizvodnjo zdaj preselili v Slovenijo in s tem postali eden zelo redkih evropskih proizvajalcev, ki ima vso lastno proizvodnjo v Evropi. Gorenje ne nazadnje preko 50 milijonov evrov vsako leto prispeva v državni proračun davko in prispevkov. Gorenje je tisti proizvajalec, ki vse proizvaja tudi v Evropi, največ seveda v Sloveniji, od ugradne mikrovalovne pečice pa do največjega, najbolj vrhunskega pomivalnega stroja. In prav novo generacijo pomivalnih strojev, ki še dodatno pripomorejo k trajnostnemu razvoju, so predstavili sinoči v najuspešnejšem turističnem biseru Postojnski jami. Predvsem je povezava v mokroti, vlagi, ki je v pomivalnem stroju kot tudi v jami. Naša nova generacija pomivalnih strojev se bo lahko pohvalila z porabo pod 7 litrov vode, kar je zelo vrhunski dosežek. Nad novo generacijo pomivalnih strojev sta navdušena tudi kuhar Bine Volčič in igralec Juri Zrnec, ki sta na ekskluzivnem dogodku v Postojnski jami poskrbela za zabavo in komičen program. Če sem iskren, na roke pomivam. Pa nima stroja doma? Ne, ker se ravno selim v novo stanovanje. Selim se v novo stanovanje, tako da rabim. Ne. Po moje je to kar fajn met. No. Če ne, druzija, to, kar smo danes pogruntali, da toliko malo vode porab, a veš, če greš pa ti na roke pomivat, ne vem, če sem pri treh kozarcih pa še zmeri teče. Ne. Toliko so ga očitno skrivali, da ga tudi jaz še nisem probal in ko me čakam, da zdaj, ko bo vsa ta zadeva razkrita, da ga bom tudi jaz dobil in da preizkusim, da vidim, kaj zmore, kaj zna. Nova generacija pomivalnih strojev Gorenje zmore več kot karkoli smo doslej poznali. Poleg tega pa je domač proizvod, je cenovno dostopen in je ekološki.